do prija. Ja pa i smo vsi. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi, danes je pa kaljam, torek je danes, danes grema po mamico, ura je 9, Kiki pa Kira, ja. Po mamico pa po brateca grema, po mamico pa po brateca, uuuu, malo je razmetano, ok, vrije. Bo mamija lepo spakirala, pa hitro nesema, vse cotike pa za, pa ma brateca, juj, juj, ne morema niti govorit, gremo. Šibama, se živo z mamija, zale v popolnem pričakovanju Lukase in mamice. Vroče je atjo, ko hodit zale, ker jesem zale, nisem imel čist nič za naprej pripravljeno, čisto nič. Skup sem zdaj pakiral pa iskal cote, tako da sem podvojne, trojne hlače zran deval sanji, ker sem bil čist zmejšen, ne vem kako, kaj. Skup pa še, v glavnem, celo ono potovalko sem skup na deval. Zdaj pa te pelava mija cotike, pa mija cicer, jaz nam sem še imel gor do maliga, da bi ga jaz dal v jajčko, tako da bo v bistvu mami mogla sama ga pretrebat dol, ali jem, ga bo vlekla, mami je tako mala, nemočna in bo mogla vsemi tistimi potovalkami dol prit. Takle jem, zdaj pa nesem vratarki, a ja ovi že spi. Nesem vratarki cote, mami, pa ga obleče, ga pa nese dol. Zdaj bomo pa nesla stvari. Tote stvari, ne? Te pa, mi boš pomagal? Mi boš pomagal? Kdo prije? Ja pa iiii. Smo vsi v kompleti. Liam. Liam si ti? Jopačupaču. Jojojo. Koga imam pa jaz tukaj, Liam? Brat, bratec reči. Evo ga, evo ga, našega frajera. Iiii, kaki šem jaš? Ojojoj, kaj na kremžu še je. Zdaj smo pa res kompletna družina, cel avto pa on sanja. Cel avto pa on. Zdaj še Lija morit previt, pa gremo domov. Plačamo parkirnino, pa smo se rešili bolnice za dolgo ceta, upam saj no. Takle, 2 evra, te notri važemo. Obdrži drobiš. A ne, si mi ga vrnil, vrej, te. Te bomo pa vzeli, ne. Pa smo družina spet združena. Kaj praviš na brateca, Liam? Imaš rad brateca? Nijem glih najbolj jasno, kaj se dogaja, se vidi. Ne, je rekel ne. Kaj nijaš rad brateca? Ja, reči, imaš, imaš. Tvoj bratec, ja, ne moraš zdaj ti cartat njega. Zdaj bomo šli domov. Ja, bratecova jajčka je zdaj to. Prej je bila tvoja, zdaj pa je bratecova, ne? Kaj je kislo pomenal. O, shit, zdaj si još pa mogu deliti, Liam. Zdaj pa je konec tvojega sveta. Konec. Zdaj pa prišel boss baby, tak da. V glasu se je, ne? Je ven, naredil. Ja, to ni igračka, to je bratec, Liam. Jaz, lej kak meži. Kaj mežika, tak? Kaj zanimivi bratec? O, o, joka. Gremo zdaj domov. Kak ti rečeš Lukas? Lukas! Bravo! Evo, se je že naučil ime. Malo se še jezik lama, ampak gre, jel? Liam, ti znaš prej bratecovo ime reči, ko pa svojo. Ja, res. Liam pa ne zna reči. Kak pa rečeš Liam? Bravo! To je zelo prvič! O, sile je zelo prvič rekel ime svojo. Dejansko prisežem pri Bogi. Liam ni izgovarjal svojega imena nikul. Kak rečeš Liam? Dejansko na kameri sem zelo tole ulovil, da je prvič rekel Liam. O, sile, ko je dobro brateca. Pa smo doma. Lejte, kaj še bo ona, da vam pokažem. Malo je še zatečene učke, ima pač, ko se je rodil. Malo infuzije imel in te pa se vete, kak je to malo zateče. Samo to je to, to, to si pogledajte. Kiki family, mali Kiki family, Kiki family member. Evo ga, z uhicami, ta pravi frajer si. Juj, dobrodošel doma, jel? Pa naša mami, dobrodošla. Lejte, ni več buša, ni. Ravna. Ni ravna. Malo se tako zasuči. Ja ni več, lej, kak je ravna.
I love you, love you, love you, love you. Pogrešala smo te, Lijan. Ovo je spavljeno. Tak, zdaj ga bomo pa lepo dali tu notri, pa bomo ga dali pančkat. Tako lepo gnezdecema. Kiki Family Pika Shop. Lukaša, tule dojenček nas je. Naši dojenček. Kako slabo se doba je tule, zane? Meča Rihta, Lukaša, že pa še Lijan pridi, kak ti pokaži, kako brateca cartaš. Tak, je tvoj, tvoj bratec, ne? Ljubčka mu še daj. Ljubčka, nalička. Jo, moj mu liš do veš. Jo, okej. Mal bolj rahlo, Lijan, veš? Tak, tak, evo superca. Štirje smo zdaj, Sanja se je rešla karantene v bolnici, ker to besedno je bila zaprta notri. 14 dni v eno, v sobi, ni smela niti vun na hodnik, vajte kaj mislim, na hodnik ni smela vuniti, niti do tistega avtomata za pijače, ker zdaj, se vete, 200 okuženih na dan je kar buljko, ne, niso dovoljeni nosečnicam hoditi po hodniki pa se sprehajati zaradi dojenčkov. V glavnem, ja, bila je zaprta, ku, res ti je rekla, niti lufta ni videla, niti dnevna svetloba, ker so imeli samo na šibi tiro odprte okne, to je pa bilo vse. Tak da, je bila kar vesela, zelo, zelo, zelo vesela, ko je zagledala sončno svetlobo, je bila ku oni golem, ko je prišla vun iz jame, vun. Svetloba, oči mi reže. Ne, to sem samo res dejansko je bilo tako, ko je prišla pol avto. V glavnem, svetovno, zdaj se bomo tudi snemali naprej, kak pa kaj. Kako bomo uživali, kako se bomo ujeli in vas bomo obveščali sproti. Glejte vloge, naročite se na naš kanal in ne pozabiti počekirati kikifamily.shop, najboljša firma v Sloveniji. O, sobica je v rasuli. Ja, treba pospraviti. Sobica je v rasuli. Bomo jutri pošpravili. Bomo pošpravili. Mal je še parmenka, sneke še ima malo. Ja, zlatenico še ima malo, samo se bomo se porihtali. Točno tako, ja. Rekli so, da nič ni resnega, ampak... Čez en teden imamo kontrolo, pa bomo vidite. Super, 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 super. Vse vidite, kako ima malo zatečeno očke, to je od poroda, ker je pa je bil tak cel prelamani, pa zviti notri v tistem trebuščki, ti pa so ga mogli nikot vun dobiti, ne? Prelamani. In so ga mogli stjep, zdaj vun šel, se nekaj sem se. Ja, se ti bom, evo, Lijamček, že si ljuje zapit. Gremo zrihtat zapit. Dobro jutro, dober dan. Poglejte, kdo je zrad mene. Sanja! Tam je pa Lijamček in tu je še en član, ne? Ja, Lukaš mali, smo ga žavili v 3D, ki če tak god. Da mu bo toplo, čeprav je že mami zgoda zjutraj zakurla, ne? Mami je pridna. Mi bomo pa šli lepo počasi čez dan, pogledajte kako je zunaj. Deževno, deževno, nagravžno vreme. Pravo jesensko, ni več poletja. Za mene top vreme. Zakaj za chill? Ja, tak si lepo zakuriš, kaminčeka, pa tak fajn toplo je tu noter, zunaj dežek pada. Romantika. Pičo delamo, njom, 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 njom. Mami doma dela pičo. Kaj, a mam ti pa že, a imaš, lej? Pa vse boš podrobil dol, tako kot ti to ješ s tudim gruhecem. Nisi mogel malo južne počakati, jel? Ja. Kaj pa bratec, kaj pa bratec dela? O, lega, pogledal je. Joki ba si? Joki si? Dobro jutro. Dobro jutro, mali. Kak si? Si se naspal? Se ti samo spiš, nič druga ne delaš, reči. Se se premikati, se tak ne morem. Le kak je, le kak si še bo umazal. Mami bo zelo vesela, ko bo mogla pucati to. Tak je toto življenje, ko imaš zdaj že dva froca. Eden tam ne čaka, da zraste, da bo pocal pa vničuval stvari, eden pa že poče pa vničuje stvari. Ko bojo pa zrasli, bomo pa mi dva wild and free. Verjam je, da. A ja, že imaš Sanja plane za naj? Ja, že imam plane za prihodnost. Ko ma čaka, mi lahko poješ na uho? Ti vemelj pikaš ob. Pa Lijamček zdaj pomaga mamici preoblačiti brateca, ne? Lijam si na glavo natika. Je Lijam? Probamo Lijamčka vključiti zravno v uvajanje, preoblačenje in rihtanje malega. Evo, kaj pa, a ti dela, a ti pa ureja videe. Pa je to, je Lijam? Jaaa, lajkate toti video, morate ga lajkat, ne pozabit, lajkat, kad za našega malega Lukaša, wuuu. Upam, da ste uživali v totem vlogi, hvala, da ste gledali, lajkate, komentirate, novi vlog prije, kar spet kmalo, zelo, zelo, zelo kmalo, videli bote vse dogodivščine, kaj se bo dogajalo z našem malem Lukasom, kak mu bomo ritko prijeli, kak bomo vse delali z njim, samo nemo lule, kakazali pa nič. Ne.
dnevne rutine zajšnje, nekaj zdaj so se hudo spremenile. Ne pozabite počekirati kikifamily.shop, najboljši izdelki na svetu, najboljši hudi, najboljše majčke, najboljše vse. In vidim se v naslednjem videu. Do takrat pa Kiki vas ima rad. Čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.